In še zmagovalca, ki bo dobil zlato medaljo, najboljšega bomo poklicali na najvišjo stopičko. Na prvem mestu pa Ožbej Repe, osnovna šola Gorje. Še zlata medalja, ki jo pravkar prejema Ožbej strani predsednika tekaškega smučarskega kluba Triglav iz Kranja, gospoda Valknika. Najboljših šest fantov v prvih razredov, še enkrat velik aplavz, bravo fantje! In še zmagovalka, najmlajša današnja zmagovalka na prvem mestu, zlato medaljo, Živa Priol, ostaje še na bolje! Čestitke vsem, ki stojite pred nami. Ajde, Mira, ajde, odlično, samo šprinte, pazi, da ne padeš. Ajde, Špira, dej, dej, dej! Anja, gremo, Anja! Je tretji razred, tretje mesto. Žiga Repe, osnovna šola Gorje. Drugo mesto, Urban Kukovič, osnovna šola Bistrica. Še en popravek bomo spremenili, Maj Frilik je iz osnovne šole Tržič. Zmagovalec med 23. razred pa prihaja iz osnovne šole Orehek iz Kranja. Tom Peršek na prvem mestu, bravo Tom! Zduho, razglašamo rezultate fantov iz tretjih razredov, pa se nam obeta že ciljni. Še ciljni šprint in peto mesto. Predstavnik osnovne šole Gorje, Jure Soklič na petem mestu. Šoklič, Jure Šoklič. Tretje mesto za predstavnika osnovne šole Gorje. Na tretjem mestu pa Aljaž Šoklič. Še dva dvojčka imamo tukaj na Evru za najboljše in za zdolne šole Gorje. Gre za Aljaža in Jureta. Na drugo mesto pa se je uvrstil istega pritiknjeno. Ošte Mure je zdolne šole Gorje! Na prvem mestu predstavnik osnovne šole Bistrica, Matic Ivanšek, prvo mesto. Peta uvrščena, predstavnica osnovne šole Gorje, na petem mestu pa Nina Crnović. Jelca, ki je bila z nami tudi lani. Saj po majci sklepamo. In še najhitrejša, ti je bila z nami tudi lani in tudi na najvišji stopički, na prvem mestu pa. Eva Puhar, osnovna šola Bistrica! In še zmagovalec najhitrejši v zeleni majci, kot smo že vajeni, osnovna šola Gorje.
na prvom mjestu, pa još mule, bravo još! Anđeo, vidite tečno sunce, budete prostele. Još Tigor i pa Mark, osnovna šola Gorje, Davorin, Inko Crke i pa osnovna šola Nako. Nema ni za proskač, hitri fanti su tule. Anđeo, trudite kar križe najboljši trije, deveti razred, kar zraven deklic. Vito Valknik, predsednik tekaškega smučarskega kluba Triglav iz Kranje, je podelil bronasto medaljo na prvem mestu. Urša Slanič, osnovna šola Franceta Preširna. In seveda članica tekaškega smučarskega kluba Triglav iz Kranja. Drugo mesto razglašamo. Osnovna šola Gorje na drugem mestu. Bravo, kajti, da ste poprosili. Da, se ne bo kaj pritopilo na baču. Pa ostavite skupaj to. Yeah.